Yo, folk, dobrodošli v še enem videu o bolhi, ki ga sponzorira WeRoll. Kaj je WeRoll? Je ta priročna škatlica za organizacijo kajenja CBD-ja. Ima predalček za ožigalnik, luknjo za rizle in pa seveda grinder, kjer lahko zdrobite vaše CBD vrhe. Ga lahko uporabljate še za zdrobit kaj drugega? Ne! Tako da, če uživate CBD in bi ga tudi vi radi imeli tako lično urejenega, pejte na stran weroll.com in uporabite kodo MARKOZ za 10% popusta. Pač, da boste lahko ta december prežgali še kaj drugega kot lučke. Vidite, tako se naredi oglas, ne pa tako! Hologramski zapis Enhance CIE Aura za izboljšanje libida. CIE Aura, izboljšajte holografski čip, je dobila ime Počutijo dobro čipa od ljudi po vsem svetu. Prej bi rekel od Google Translate-a. Prvotno je bil uveden kot čip za povečanje libida. In pomanjšanje občutka po potrebi lektorja. Med stresom priporočamo nošenje Izboljšajte čip dnevno. Ni znanih stranskih učinkov in seveda nič ne vstopi v telo. Zanimivo, ker če res izboljša libido, bi vsaj nekaj moglo. Tudi to je samo čip, ki je bila ustanovljena z naše in-house energija wellness znanstvenik. Razumem, da ne razumeš dovolj dobro angleščine, da to sam prevedeš, ampak da ne razumeš niti dovolj dobro slovenščine, da to pol popraviš, me pa malo mede. Ti izdelki niso namenjene diagnosticiranju, zdravljenje ali preprečevanje bolezni. Mogoče niso namenjeni zdravljenju, ampak za diagnozo so super. Ker če to prebereš in jih še vedno kupiš, se lahko direkt diagnosticiraš za budalo. In če se ta prodajalec potrudil ful premalo, se je pa naslednji potrudil ful preveč. Papirnata vrečka, original, Pez makes you smile. 40x34,5 cm. Spoštovani obiskovalec Bolhe, na razpolago imava papirnato vrečko original Pez makes you smile. Original papirnata vrečka. Ni samo eno teh poceni ponaredkov, ki jih folk prodaja. Lastnosti: širina 40 cm, višina 34,5 cm, širina dna 10 cm, teža 130 gramov. Običajna papirnata vrečka, a specifikacij zdravanje, kot da kupuješ avto. Papirnata vrečka Pez se vrednoti na 2 evra. Po moje ti pošljo še certifikat od cenilca zraven. Možnost plačil tudi prek PayPal, M-Bills, Revolut, Skrill, UPN, TRR. Oglas za papirnato vrečko, ki ima več plačilnih možnosti kot večina spletnih podjetij. Trudiva se, da so poštena do kupcev. Hvala, ker to me vedno skrbi, da me ne bi kdo nategnil, ko kupujem papirnate vrečke. Izgled vrečke Pez je prikazan na priloženih slikah. Za dodatne slike se lahko dogovorimo prek maila ali MMS-a. Če vam iz trenutnih 5 slik ni še dovolj jasno, kako zgledata poseksana papirnata vrečka, vam pošljejo nove, da se lahko bolj preudarno odločite o tem nakupu v višini 2 evra. Mislim, če Bolha podeljuje kakšne nagrade za trud, bi jih te ljudje mogli dobiti vse. Predpasnik Sex Machine. Sem vedel, da kitajski otroci šivajo te smešne izdelke, ampak nisem vedel, da jih tudi razvijajo. Kaj ni to najbolj zabaven predpasnik, kar ste jih kdaj videli? Ne. Predpasnik Sex Machine je izdelan iz mehkega materiala in ima na sprednje delu dolg penis. Ja, ker to je nekaj, kar ti pride ful prav na predpasniku drugače. In še dobro, da je narejen iz mehkega materiala namesto iz trdega. Veste, ko bi šele pol bil dolg. Pol bi ga lahko imeli za meri, če držite varnostno razdaljo. Zapestnica za preprečevanje smrčanja. Hivox SS650. Kaj je s temi zapestnicami za smrčanje, resno? Da smo si na jasnem. Zapestnica prepreči smrčanje približno toliko, kot poročni prstan prepreči varanje. Uporablja naravnim postopkom biofeedback, zmanjša smrčanje. Ja, ker vsi te naravni postopki delujejo ponovadi na AAA baterije. Sveže prebujanje, brez spremembe življenjskega sloga. Brez nobene spremembe življenjskega sloga. Samo še eni dodatni stvari moraš zamenjati baterije, ker nisi zadovoljna z možem v posteli. Boljše, spočito spanje. Okej, počasi res mislim, da bi ta oglas deloval ful boljše za kakšen drug izdelek. Umetnost pošiljanja urit. Prodaj knjigo Umetnost pošiljanja urit. Nikjer ne piše, če jo moraš prevzeti osebno, ali ti jo lahko kam pošlje. Balista, srednjeveško orožje. Nekdo, ki se hoče na hitro znebiti orožja na bolhi. Ja, ne vidim, kaj bi lahko tukaj bil problem.
Prodam oziroma menjam originalni rekvizit iz serije Game of Thrones, s katerim so ustrelili zmaja. Ok, to mislim, da lahko kar direkt povem, da ni originalni rekvizit iz serije Game of Thrones. Zato, ker je preveč poceni, je dosti manjši od originala in predvsem, ker je narejen iz starih smučk. Jasno ti piše gor RX Fisher. S tistim v seriji so streljali zmaje, ampak mislim, da takega prodaja dosti rajši strelja gluposti. Glej, če ti kdo to kupi, mi prosim pošli cifro, ker bi mu rad prodal originalni rekvizit, ki so ga uporabili za posnet princesko na zrnu graha. Primer čez lok ima cirka 2 metra in pol. Narejena je tako, da se jo da razstaviti in peljati z avtom. Ne samo to, ampak lahko jo razstaviš in če je dovolj snega, se pelješ kar z njo. Puzzle, dojenček. Prodan sestavljene puzzle dojenčka v steklenem okvirju. Ne vem, kaj je slabše. Kupiti puzzle dojenčka ali kupiti že sestavljene puzzle dojenčka. Ker si ne morem predstavljati, ne zakaj bi počel kaj tako dolgčas kot sestavljati puzzle, ne zakaj bi kupil sliko, ki lahko razpade na koščke. Podarim domača jabolka, cirka 350 kg. Podarim domača jabolka, neškropljena, za stiskanje. Jabolk je cirka 350 kg. Poberete jih sami, lahko jih pa tudi mi. Potem je cena 0,20 evra na kilogram. Samo meni zdi, ali je ta folk dejansko preveč len za pobirat lastna jabolka. Ej, podarimo jabolka. Prite jih pobrat, ker srne jih zgleda ne mislijo. Zamašek za X motor. Japonec. Prodam zamašek za motor Japonec. Mislim, da hladilnika. Nisi siguren, kaj je, ampak veš, da hočeš 5 evrov za njega. Našel sem ga na cesti. Wow, en folk se niti ne trudi skriva, da ti prodajajo smeti. Granit za okenske police, kuhinske pulte. Ja, mislim, to je ena opcija, zakaj jih lahko uporabite. Pulti. Tudi vi napolnite svojo kuhnjo s proščujočim vonjem cipres. Stanje rabljeno. Ko na bolhi piše, da je nekaj bilo rabljeno, je ponavadi boljše ne spraševati zakaj. Prodam svetlejši granit za okenske police, kuhinske pulte, mize in podobne izdelke. Mislim, to morate kupiti, obvezno. Obljubim, da vaše okenske police niso še nikoli izgledale tako spokojno. Euro kovanci, paketek. Prodam originalno zapakirane paketke evrskih kovancev, ki so se prodajali ob prehodu na euro. Vrednost paketka je 12,52 evra. Prodam za 20 evrov. 7 evrov in pol daš potem za plastično vrečko. Ja, hitro kupit, preden jih zmanjka. Unikat. Kip iz papirja Michael Jordan 23. Ja, definitivno je unikat. Stanje rabljeno. Rabljeno zakaj? Izdelan več kot 30 let nazaj. Odlično ohranjen. Aha, odlično je ohranjen. Torej, mu to ni naredil čas, ampak je odvedno bil grd. Darila, erotična. Erotična darila prodam. Nova, kot na sliki. Copate številka 38 za 5 evrov. Nisem siguren, glede na to, da imajo spredaj penis, so copati ali natekači. Kopita srnjadi in jelenjadi. Nepoškodovana, kos od 4 do 7 evrov. To je res ena najbolj bizarnih stvari, ki sem jih kdaj videl na bolhi sploh. Mislim, koliko moraš biti moten, da bi kaj takega dejansko imel. Ej, Brgant, bi imel kopita srnjadi in jelenjadi? Ej, najraj jelenade, če se odkrite govne od srnjade, ne moreš neče obesiti gor, pokok pa se. 5 mesecev star gaming računalnik, zelo malo rabljen. Procesor Intel Core i7 8700 Coffee Lake. Računalnik star 5 mesecev, procesor 3 leta. Prodajam zaradi korona krize. Kaj ima korona kriza veze s tem, da ga prodajaš? Kaj si zdaj manj za računalnikom, odkar se je začela? Tehnica za zajce. Lahko na njej tehtate tudi kaj drugega kot zajce? Ne. Prodam bajonet. To ni bajonet. Mislim, da je ta slika bolj simbolična, čeprav ne vem točno, kaj simbolizira. Prodam bajonet vojske od Hitlerja. Ne vem, kako se prav reče. Je krval in je že ubijal. Našel sem ga v kleti. Ja, je že ubijal, tako da ne zamuditi možnosti, da tudi vi na njemu pustite prstne odtise. A ja, pa če si to našel v kleti, se mogoče malo pozanimaj, kaj je tvoj dedek delal v 40-ih. Prinaša slabe vibracije in karmo, zato se ga hočem znebiti. Ko ga pogledam, mi gre na bruhanje. Fuj. Ne pozabite, da to načeloma je reklama.
Obupno je, slabe vibracije ima in gre mi na bruhanje. Kaj kupi kdo za 50 evrov? Očala za perutnino, kokoši, peteline, 10 komadov. Končno boste lahko imeli najbolj načitane kure v vasi. Prodamo očala za kokoši, 10 komadov v paketu. Cena je za komplet. Funkcija za preprečevanje medsebojnega napadanja, hanibalizma. Hanibalizma. Zgleda je to resen problem pri hohoših. Izboljšanje uporabe krme, zmanjšanje stroškov krme, nižje pretvorbe krme. Ja, ker je ne uspel najti, ker često ne vidijo pol kurc. Preprosta pritrditev. Ja, sigurno je lažje kuram to pritrdit gor, kot sosedu razložit, kaj da fuck delaš. Zmanjšanje krme med 8-12%. Ne moreš jest krme, če ne vidiš, kje je. Končno je nastaven način, če bi rad imel eno shujševalno kuro. In to je to za ta video. Če vam je bil všeč, ga lajkajte in se naročite in te stvari. Predvsem pa, ponovem se lahko pridružite mojemu kanalu, ali ko ste mu reče, postaneš member, ali kaj. V glavnem, za vse, ki se pridružite, bom zrihtal še dodatne ekskluzivne vsebine, ki jih ostali ne bojo videli. Kot recimo vse moje stare risanke, ki jih nisem vključil v prejšnji video. In pa seveda s časom še dosti novega. Ajde, folk, se vidimo. Čau! Ko pogledam to nebo,